To je čas, da napovem našega današnjega gosta. Mislim, da bi moglo organizirati še ene tri koncerte danes, če bi hotel, da povemo o vseh uspehih in dosežkih, ki jih je v svojem življenju naredil. Pa ne bom izgubil časa, da bi moral poslušati, kako poje gospod Oto Pesnik. Why you not take all of me?